Lepo pozdravljeni, dober dan. Vesel sem, da sem ponovno z vami. Včerajšnji dogodek je bil res super. Čeprav smo imeli nekaj zapletov, pa smo ga ponovili, sem ga ponovil. Ampak vaši odzivi so bili pa wow, res tako, da sem ful vesel, da smo imeli potem to ponovitev včeraj in da ste se pridružili in da ste gledali. In res, vaši komentarji in veliko vas je tudi pisal mi. Tako da sem dobil tudi zasebna sporočila, še celo ne dva telefonska klica. Vidim, da so se vas moje besede včeraj res dotaknile, so vam segle v dušo, če tako rečem, in sem ful vesel. Tako da res hvala vam vsem za te povratne informacije, za te besede potrditev. Tudi jaz to rabim, veste, tudi jaz sem v odnosu z vami, tudi jaz sem samo človek in mi je fino, če dobim, bom rekel, nek feedback z vaše strani. Krasno, tako da super. In seveda vabljeni tudi danes, lejte, če se vas te moje ideje tukaj dotaknejo, dajte mi sporočiti, kaj ste dobili, kaj ste lahko dojeli, še kaj rabite, kaj iščete, dajte mi napisati, dajte mi poslati. To je krasno, a ne, tako da res vam hvala. In tudi vsem tistem bi se zahvalil, ker ste delili. Veliko izmed vas je tudi delil ta film od včeraj, tako da res hvala vam. In tudi ostali, če mislite, da se te ideje lahko drugim so koristne za te ljudi, ki jih vi poznate in bi mogoče rabili za kakšno svojo spremembo, vas vabim, da tudi vi seveda to delite z drugimi. Tako da evo, super, gremo danes naprej. Še vedno smo tukaj na celotedenskem eventu, dogodku, ki se vleče že četrti dan, smo danes tukaj na temo, kako se soočiti z odnosi. Kako se soočiti z odnosi. Se pravi, prvi dan smo se pogovarjali o tem, da je sprememba normalna, da je to lastnost univerzuma in prej, ko to sprejmeš v življenju, boljše je. Ne? Drugi dan smo se pogovarjali o tem, da je tisto, kar nas pelje naprej v življenju, v spremembo, da jo lahko sprejmemo neka obljuba na koncu, luč na koncu tunela, neka vizija, nekaj privlačnega, da tja gremo, pomen te vizije, tako naprej. Včeraj smo se ukvarjali s preobrazbo. Spoznavali smo, da preobrazba ni postati nekaj novega, ampak odvržiti tisto, kar več nisi, kar je zastarelo, se vrniti nazaj v svoje bistvo in tam najti nov ustvarjalni naboj, novo motivacijo, da greš v življenju naprej. No in danes tukaj, četrti dan, bomo pa spoznavali odnose. Odnosi so zelo pomembna stvar v človeških življenjih, pa ajde, gremo kar v akcijo. Zdaj, ljudje smo, poleg tega, da smo duhovna bitja, kot smo včeraj spoznavali v materialnem telesu, smo tudi odnosna bitja. Sem prepričan, da ste ta stavek že slišali. Ljudje smo odnosna bitja. Ampak kaj to pomeni? Ne? To pomeni, da nas odnosi res pomembno oblikujejo. Odnosi so za nas tako kot zrak, tako kot voda. So naša osnovna potreba. Pogosto ljudje ne znamo našteti svojih potreb. Jaz, ko imam izobraževanje, ko delam treninge, pogosto ljudi sprašujem, kaj pa so potrebe. In nekako še znajo našteti kakšno telesno potrebo, da vejo, da morajo jesti, piti vodo, da potrebujejo zrak, potrebujejo obleko, potrebujejo toploto. Pa že tukaj kakšni, potem se nas spomnijo, da rabimo tudi, ne vem, spanje, pa prostor, pa take stvari, fiziološke. Ko pa pridemo na te psihosocialne potrebe, je pa ponavadi kar tišina, potem ljudje ne znajo pravzaprav našteti. A ne? Vendar je to tako, ne? Se pravi, eno je telo, smo včeraj ugotovili, eno je pa naš duh v tem telesu in oba imata potrebe. Tako, kot mi hranimo telo z, recimo, hrano in tekočinami, a ne, moramo tudi ta svoj duh na nek način hraniti, zato da lahko obstaja, da hoče tukaj biti, da vpliva potem tudi na telesno strukturo, zgradbo, zdravje in podobno. In zato moramo tudi te svoje, rekel, duhovne potrebe nekako nahraniti. In prav odnosi so glavni vir te naše hrane, odnosi in smo od njih eksistenčno odvisni. Da smo mi odnosna bitja, je dejstvo, ne glede, a se mi tega zavedamo ali pa se ne. Lahko recimo nekdo je nek duhovni iskalec ali pa nek filozof ali pa sociolog ali pa ne vem kaj, pa celo življenje raziskuje in dela z odnosi in o tem razmišlja. Lahko pa nekdo čisto nič o tem ne razmišlja, pač nek
nekaj počne, nekaj živi po svojem, ima nek poklic in nikoli reče, ah, briga me odnosi, jaz o tem ne bom pogovarjal, me to ne zanima. Ampak kljub temu ne zanima. Brez tega, da bi pravzaprav razumeli sebe, da bi razumeli druge, ne moramo funkcionirati. Ne? Se pravi, to sploh ni, bom rekel, neko filozofsko vprašanje, ki bi se moglo samo v nekih knjigah nahajati, ampak je potreba vsakega posameznika. Leta nazaj, mislim, da je bilo tudi, ne vem, 6-7 let, sem bil v Pragi na nekem kongresu transakcijskih analitikov in tam je bil dr. Richard Erskine in je povedal en čudovit stavek. Povedal je naslednje. Od trenutka, ko se rodiš, vsakdo izmed nas, od trenutka, ko se rodiš, se začneš spraševati 3 vprašanja, ki se jih sprašuješ celo življenje. In to so, kaj človek, kot sem jaz, počne s človekom, kot si ti, v svetu, kot je ta. In odgovori, ki jih zbiramo na ta 3 vprašanja, da začnejo oblikovati. In lahko bi rekel, da vsi ti odgovori, ki jih zbiramo v tem kontekstu, kdo sem jaz, ali me imajo drugi radi, a sem fajn, a delam prav, a sem sposoben to, a sem sposoben ono, a nisem fajn, a ni v redu, a nisem sposoben in tako naprej. Iščemo cele, cele gore teh potrditev, a ne? In na podlagi tega naredimo nek preprost, ampak zelo usoden zaključek. Zaključek o nas pa je lahko, jaz nisem v redu in se potem doživljaš, da nisi v redu oseba, ali pa se narediš zaključek, jaz sem pa v redu oseba. Ne? Hrati pa seveda naredimo tudi nek zaključek o drugih. A ne? Pravzaprav delamo zaključek o drugih in o vsem, kar je okrog nas, zato da bi boljš tudi razumeli ponovno sebe in se lahko potrdili. A ne? So drugi v redu, a niso v redu. In potem na podlagi tega razumemo, a ne? A bomo strani drugih ljudi sprejeti, varni, ljubljeni, bojo naše potrebe zadovoljene in interese, ki jih iščemo z njimi. A ne? In isto razmišljamo o svetu, kaj svet pomeni, recimo, okolje, kjer živimo, delo, ki ga opravljamo in tako naprej. Lahko tudi recimo čas, v katerem živimo. A ne? In ta ideja, jaz sem v redu, drugi so v redu, ali pa jaz nisem v redu, drugi niso v redu, je kritična ideja, ki praktično odloča vse, kako se potem mi v tem svojem življenju soočamo z odnosi. In odnos do sebe, in do drugih ljudi, in do stvari, ki jih počnemo, in do časa, v katerem živimo, in do narave, v kateri živimo, in podobno. Ta ideja, da jaz nisem v redu ali pa sem v redu, je kritična ideja v našem, oziroma ni ideja, nek zaključek, smo ga v sebi naredili, seveda manj tudi ideja, in odloča praktično vsem. Zakaj? Lejte, dajte si predstavljati, da imate nek predmet in ga imate zelo radi in vam je ful pomembno in vam je blizu in rečete, to je nekaj najboljše, kar vam v svojem življenju. Ko se boste vedli do tega predmeta? Verjetno ga boste zanj ga skrbeli, ga čuvali, ga negovali, bo predstavljal v neko vrednost. Kaj pa, če bi imeli drug predmet in si rečete, ta ni v redu, ta me mot, na živce mi gre, kaj bi potem s tem predmetom počeli? Verjetno bi razmišljali, kako bi ga se čim prej znebil. Če bi imel neko uporabno vrednost po vašem za druga, bi ga poskušal podariti ali pa prodati, če pa ne, bi se ga pa znebil, pa bi ga vrgal v koš za smeti. No in nekako tako, ta ideja, koliko sem jaz dober, vpliva na to, na ta odnos, ki ga imam do sebe. In zdaj smo tukaj pri spremembah. A ne? Čeprav ljudje imajo idejo, da niso v redu, a ne? Skozi svoje življenje, skozi tvoje delo delujejo tako, da pravzaprav nekje dokazujejo same sebi in potrjujejo, da se potrjujemo, da pravzaprav smo v nekih segmentih, v katerih mi to opazujemo. A ne? In tudi potem lahko ostajamo dlje časa na enem mestu, kot bi bilo potrebno. Čeprav nam tam ni fajn, ampak če jaz doživljam sam sebe, da nisem v redu, da nisem vreden, da nisem pomemben, da ne rabim za sebe poskrbeti in podobno, potem imam izredno, izredno veliko toleranco do slabih stvari. Ampak pomembno je, da razumete, da ljudje nismo narejeni za slabe stvari. Nismo narejeni pravzaprav za to, da bi prenašali slabe stvari. Zaradi tega smo pa ljudje ustvarjalnost svoje usmerili v iskanje odgovorov na naše probleme. Zato pa imamo recimo zdravila, če so ljudje bolani,
Želimo pozdraviti bolečino, želimo pozdraviti bolezen. Če nas zebe, želimo zakurt. Če nas, ne vem, če nosimo težko, poiščemo način, kako lahko na lažji način prepeljemo tovor. Ves čas se človeštvo ukvarja s tem, kako bi tisto, kar nam je težko, spremenili v tisto, kar je lahko. Ljudje, ki pa doživljajo, da niso pomembni, da niso v redu, pa seveda imajo eno globoko, dolgo toleranco do težav v svojem življenju in se zaradi tega ne spreminjajo. In ljudje, ki pa se doživljajo nasprotno, ne, da so v redu, pa pravzaprav ne vejo, zakaj bi mogli prenašati recimo stvari, ki za njih niso v redu. Recimo, če bi pogledali mogoče neko slabe odnose na delovnem mestu ali po neki družini, kot neko družinsko nasilje, ne, boste videli, da nekdo, ki bo prišel v neko podjetje, pa bo imel neke toksične, slabe odnose, bo po enem tednu spoznal, da to ni pravo delovno mesto zanj in bo šel. Bo kaj, kaj bo je potem tam govoril, ne, ampak je vseeno, ne, na nek način poskrbel, da bo okolje, v katerem se bo nahajal in delal vrsto let, zanj seveda v redu, ker pravzaprav sam ve, da je dovolj pomemben, dovolj vreden, da si uredi neko osnovno podlago življenjsko, ne, in to, da hodiš nekam, kjer so dobri odnosi ali doma ali v službi, je praktično ena osnova življenjska. To ni luksus, to je neka izhodišče, ki bi ga pravzaprav vsak rabu organizirati. A ne, nekaj podobnega je seveda potem, tako kot druge doživljamo, tudi gradimo odnos do njih. A ne, se pravi, če si recimo vodja in imaš v podjetju, ne vem, ljudi, ki delajo navarno delo, zahtevno delo, težavno delo in če misliš, da ljudje niso v redu, pravzaprav ne boš ljudem pomagal k spremembi, ki bi to izboljšala. Ne? Pa boš recimo lahko v njih se vedel agresivno in jih silil, da pač delajo stvari, ki so lahko za njih tudi škodljive, nevarne. Če boš pa recimo vedel, da so ljudje v redu, boš pa rekel, hej, pa kaj takole delate, dajte poskrbeti za sebe, dajte si olajšati, no boste poskrbel boljše pogoje, boljšo varnost, boste pokazali boljši postopek, se boste učili, da jim bo lažje delati. Se pravi, ideja, da smo v redu, ali pa da nismo v redu, ali pa da drugi niso v redu, ali pa drugi so v redu, v resnici vodi celotno naše življenje. Večina ljudi se ne zaveda, vendar ta ideja je osnovna motivacija, jedro, največja globina motivacije, ki si jo lahko zamislite, ki jo imamo v človeškem življenju. To nam tudi odraža odnos do narave. Veste, recimo, če imamo ljudje radi ljudi, potem tudi ne posegamo v naravo na način, da jo bi uničili, zato ker vemo, da je praktično narava naš habitat, tam, kjer mi delamo, živimo, bivamo. A ne? In če imaš nekaj rad, smo se prej ugotovili, če imaš nekaj rad, potem gledaš trajnostno, kako bi to ohranil, kako bi priskrbel, da bo tisto. Če ti pa pač za nekoga ali pa nekaj ni mar, a ne, seveda potem vse en čas ti temu uničeš okolje, kjer obstaja. A ne. Tako da imeti v redu odnos do sebe, do drugih je kritično, če hočemo pravzaprav imeti kvalitetne, zdrave spremembe v svojem življenju. In tudi, se pravi, če boste imeli v redu naravnanost do sebe, ne boste čakali na spremembe, da bo res tako hudo, da res ne moš več živeti, a ne? Ampak boš pravzaprav spremembe zadevalo zaradi sebe, ker veš, da si vreden, da je fajn, da greš na boljš, da je fajn, da delaš stvari, ki so ti všeč, da je fajn, da v življenju ustvarjaš nekaj, kar hočeš. A ne? Tako da tukaj je zelo, zelo pomembno. Ja. In naslednja stvar, ki je pomembna za nas, za nas odnosno bitje, je ta, da razumete, da karkoli ste, karkoli mislite, da ste osebnostno, karkoli mislite, da so vaše lastnosti, tem ljudi lahko slišite, ko govorimo, ne vem, jaz sem vztrajen, že kot otrok sem bil vztrajen, sem znal sedeti za mizo. Nekdo bo rekel, ah, jaz sem bil zmeraj, ne vem, nezainteresiran za branje knjig, recimo. Nekdo bo rekel, wow, mene pa od nekdaj so me zanimali, recimo, ljudje, pa sem rad pomagal in podobno. Vidite, imamo celo serijo nekih lastnosti, svojih osebnostnih navad, stvari, ki so nam všeč. In večina ne razume, da to pravzaprav, da se s tem nismo rodili. To je nekaj, kar smo pravzaprav prav skozi odnose dobili sporočilo. Ne, če se otrok uči
pa mu starši govorijo, ja, takole, pa ne boš mogel delati, lej, recimo, ga ima tega prvčka ali po drugem razredu, ker lahko eno minuto zbrano bere, a ne, in če mu starši začnejo pri 6 letih govoriti, ja, takole, pa lej, ko nisi neče vztrajen, se ti ne bo neč ratal, če v škole delo in mu tako govorijo naslednjih 12 let, a ne, kaj si, če človek misli to vse. Tak prvček bo pri 36 letih razlagal vsem okrog, ja, jaz ne berem knjig, jaz se že od otrok nisem hotel brati, ni to za mene. In bo mislil, da je rojen s tem, pa ni, ampak je pravzaprav taka lastnost sporočila, serija sporočil, kopica sporočil, ki so pravzaprav prišle iz socialnega okolja in so mu pomagale sooblikovati idejo, da je lahko naredil zaključek, kakšen on je. Seveda velja tudi za pozitivne stvari. Recimo, če bi neka majhna deklica vedno hotela sodelovati z mamo, kar seveda vse majhne deklice, majhni dečki hočejo, a ne, in je mama govorila, o, si fajn, zmeraj si rada sodelovala in gore dol. In ker je to 5693-krat v življenju slišala in bo prišla v službo pri 26 in bo videla, kako lepo sodeluje v timu, bo rekel, on je pa timski delavec. Seveda, ne? Ampak timski delavec je zato, ker je njen socialni vpliv bil. Spravo vse lastnosti, vsaka lastnost, ki jo imate, je praktično posledica socialnih vplivov. Zakaj vam to govorim? Tudi zato, ker lahko veste, da lahko tudi sebe spreminjate. Če mislite, da nimate kakšne lastnosti, ki vas lahko povzdigne, da boste lažje naredili spremembo, lažje šli v življenju naprej, to pomeni, da morate poiskati take ljudi, ki vas bo v življenju začeli podpirati na vaši poti razvoja in spremembe. A ne, vsi ljudje vas ne bodo pri tem podpirati, to bo zdaj naslednja tema, a ne. Recimo, odnosi so takrat, kadar se želimo spremeniti, tudi lahko grozeči. A ne? Zakaj? Zato, ker kadar dobimo neko novo idejo, a ne, imamo neke ustaljene odnose, boste videli, da vam ti ustaljeni odnosi, se pravi ljudem, ki so z vami, koliki vas obdaja, vas ne podpre vedno pri spremembi. A ne? In pomembno je, da razumete, skupaj smo lahko samo pod dvemi pogoji. Ali smo skupaj pri miru, ali pa se skupaj premikamo naprej. Če je en premik, drug se pa začne premikati, gre odnosi narazen. Če se oba začneta premikati, ampak vsako svojo stvar, stran, grejo tudi odnosi narazen. In zaradi tega se bojimo. A ne? Lahko smo v nekih zelo statičnih odnosih. Statični odnosi so sami po sebi problematični. A ne? Zato, ker smo, kot smo v prvem srečanju spoznavali, je svet, v katerem živimo, dinamičen. Življenje je dinamična energija univerzuma in mi to se ves čas premikamo, a ne, in ves čas bi hoteli nekaj početi, skozi bi hoteli nekaj imeti, skozi bi no, hoteli nekaj razvijati. Ampak ljudje se kdaj ustavijo, lahko vidite, ne, dan partnerja sta leta in leta, živite na en način in kar nekaj se jemu zazdi, zdaj pa tega dan, zdaj pa moramo nekaj narediti, a ne, in ljudje ne, hočejo hišo prenoviti, ali grejo neko izobrazbo delati ob delu, ali se začnejo z nekim hobijem ukvarjati, ne, in potem rečejo, ja, to bo kriz do srednjih let. Ja, nič ni dobro, ampak 10 let je bil v premiru, zdaj se mu je pa ono, one vezi, ki so ga držale, so mu popokale, ker ne moreš držati 10 let na miru. A ne? In če potem ta drug partner z njemu začne dinamično se premikati, gre sta skupaj naprej, če ne gre sta pa narazen, zdaj druge logike pravzaprav ni. A ne? In zaradi tega se sprememb tudi toliko bojimo, ker mislimo, da če bomo se spremenili, a ne, lahko izgubimo odnose, v katerih smo. Pa ne glede, so to zdaj partnerski, smo v službi, je to naš sodelavec, ekipa, da so ljudje, ki z nami delajo, če smo mi vodja. Ne? Ta strah je do neke mere upravičen. A ne? Zato, ker ne moremo nikoli vedeti, a bojo drugi se prilagodili temu, kar mi želimo, pa nas podprli, pa šli mogoče z nami naprej, da bomo šli skupaj na neko pot, a ne? Ali pa mogoče ostanejo tam, kjer so bili, ali pa grejo nekam po svoje. A ne? In tukaj bi rad povedal, da pravzaprav rabimo to tudi normalizirati. A ne? Odnosi, glejte, čisto vsak odnos na svetu je že vnaprej obsojen na to, da bomo šli narazen. Da ni odnosa. A ne? In moje vprašanje je, kje so vaši najboljši prijatelji iz osnovne šole? Kje so najboljši prijatelji iz srednje šole? A ne? Kje so tisti, ki ste si tam delali neke krvna bratstva in sestrstva in planirali, kaj vse v življenju boste počeli? Kje so prijatelji, če ste malce srednjih let ali pa starejši, a ne? Veste, lahko, da tudi ni prvih partnerjev več, da mogoče že kakšen vaš prijatelj že šel v drug svet in tako naprej. Skratka, odnosi ves čas razpadajo. A ne? In pregovor je, da
se otroci ne morejo 20 let v istem peskovniku igrati. No in zaradi tega, ker je to normalno, moramo to tudi nositi tako zastopati. Recimo, kdo izmed vas bi se šel pelati v avion, v letalo, ki bi bilo super letalo, visoko leti, hitro leti, ampak inženirji bi pozabili razviti sistem za pristajanje. Ne, bi bil enkrat na letalu in bi rekel, sorry, veš, smo pozabili, nimamo niti padal noter, niti nimamo pristajalnih mehanizmov. Seveda bi nas bilo strah, kot kaj pristanka, tega sistema ne bi bilo. In isto nas je strah v odnosih, če pravzaprav nismo pripravljeni na to, neko psihološko, čustveno in kompetenčno, kako odnose zapuščati. No, in v tem trenutku bi jaz predvsem rad povedal, res je, ja, če so nam odnosi zelo pomembni, nam je lahko žal, seveda, da obstaja možnost, da gremo narazen. Ampak ljudje to ves čas počnemo. Vemo, da je vsaj 70, okrog 70% vseh razhodov, ki se zgodijo in zasebno, in v službah, in podobno, je zaradi odnosov, ker ljudje moramo pravzaprav v življenju naprej. In če imamo skupno dinamiko, gremo, če ne, pa ne. No in tukaj vas res vabim, da razumete, da je nemogoče pravzaprav biti na mestu in tudi je preveliko pričakovanje, da bi mislili, da bojo vse naše potrebe, vse naše ambicije, vse naša potovanja ves čas lahko izpolnjena samo z druženjem z eno in isto osebo ali pa z eno in isto skupino. Zaradi tega ramo biti pri odnosih malo bolj, no, ne vem, če pogumni prava beseda, ampak mogoče malo bolj odprti, malo bolj sproščeni, tudi narazen. Čeprav nam je žal, kadar gremo narazen, saj z odnosov, ki so nam bili fajni, lahko doživljamo, da nam je žal. Vendar je spet odvisno od tega, ali se doživljamo v redu ali ne v redu. Zelo pomembno je, da ste takrat, kadar gremo narazen, da gremo narazen v nekem okej odnosu. Zelo, zelo pomembno. Zdaj ti si predstavlja, da gre nekdo recimo na pot in ima enega starša in starš mu govori, joj, moraš jeti, joj, pa ješ, ko je tam nevaren, si ti okej naredil, in recimo, itak bo šel, ker te vleče, nekaj te vleče, ljubezen, karjera, radovednost ali karkoli. Kako se počutiš, ko imaš tako popotnico? Če pa nekdo reče, ja, razumem, lej, pejt, prvoščem ti, uživaj, pa vidiš, da je tvoje potovanje čisto drugačno. Se pravi, tudi če se razhajamo, si lahko drugemu potrdimo, da smo v redu. Ne? Lahko nekomu, ko ostane tam, povemo, lej, razumem te, rad te imam, ostan tukaj, in tako naprej, in ti greš. In obratno, ne? To je metafora, seveda. Pravi, jaz vedno svetujem tudi vodjam, ki po podjetjih pomagam pri razvoju vodenja ali pa organizacij, kdaj se ljudje tudi seveda v podjetjih pogosto poslavljamo, ne? Nekako vrvo pokoj ali pa ga da odpoved ali pa ga odpustijo. Izredno pomembno je, da to delamo tako, ne neke preračunljivosti, ampak neke iskrenosti, da gremo na, v redu odnosu narazen. To je izredno, izredno pomembno. A veste, zakaj? Zato, ker vsak nov odnos, v katerega vstopimo, se v resnici začne z načinom, kako smo zapustili starega. To je zanimivo. Se pravi, to ima za nas posledice. Začetek novega odnosa, zapomnite se, ni v novem odnosu, ampak v načinu, kako smo zapustili starega. No, in zaradi tega rabimo, se pravi, na nek način biti pogumni s tem, kadar se lotimo spremembe. Ja, obstaja možnost, da bo kdo zaradi tega ostal zadaj, obstaja možnost, da bomo ljudi zapustili, obstaja možnost, da bodo drugi zapustili nas, ne. Po drugi strani je pa izbira naslednja. Če nas že res tišči in boli in se moramo premakniti naprej v življenju, če ostanemo tam, koga pa takrat zapuščamo? Sebe, ne. Sebe pa ne moreš zapuščati predolgo, ne da bi imel zaradi tega neke posledice. Ne? In se moraš poslušati. Ne? In pravim, je pa res, ne rabite misliti, da vam drugi ljudje nekaj delajo. Nič vam nihče ne dela. Nekdaj imamo idejo, on mi dela, on me drži na mestu, nič te on ne drži. Ampak, ko greste naprej, dajte jih povabiti sabo. Če ne bojo šli, pač ne bojo šli. Če bojo šli, pa potujte skupaj in boste videli, da se boste imela spet fajn skupaj, spet si boste všeč, zato ker boste skupaj vstopili v neko dinamiko. In zdaj, če se mečken vrnem nazaj na vizijo, ne, ko potujemo, ko gremo v spremembo in začnemo nekam potovati
Ni pomembno, da se tako le gledamo iz oči v oči in se imamo radi. Pomembno je, da skupaj gledamo v isto smer, v isto vizijo. Vizija je tisto, kar nas druži. Ljudje imamo lahko različne interese. Zdaj ti si predstavlja, da imate dva sodelavca. Pa reče eden, jaz grem danes v Koper, recimo iz Ljubljane. Grem danes v Koper, imam sestanek. Drugi pa reče, jaz moram tudi v Koper jeti, ker imam, ne vem, bomo šli, moram neko blago tja pelati. In reče, pa greva skupaj, ker ste v isto smer. Sprav imate različne interese, oba ste živele svoj interes, ampak lahko greste na isto pot. Tam imate podoben upravek, v smislu trajanja in potem se lahko vrnete nazaj. Če ima pa en recimo idejo, jaz moram v Koper, en mora pa v Maribor, pa nikoli ne boste potovali skupaj. In tako recimo tudi, ko smo ljudje ne vem, v drugih odnosih, recimo v službi, ko ima neko podjetje vizijo, kaj bomo počeli, imate tam celo serijo strokovnjakov. En bi bil rad dober prodajalec, en bi bil rad dober inženir, en bi bil rad dober, ne vem, vodja, en bi bil rad dober kadrovik in vsi bojo lahko svoje interese izživeli, če jim ta pot, v katero skupaj gledajo in potujejo, ponudi možnost, da se s svojo vlogo tam vključijo. Prav povezuje nas vizija, prav nič drugega nas ne povezuje skupaj. Če bi imeli pa tam vsak svojo vizijo, bomo pa lahko podjetje razpadlo. Se pravi, če imate skupne vizije, boste skupaj, ne glede, gre za zasebne odnose ali pa za poslovne odnose. Prav spet smo na viziji. Tako da vas spomnim, nekje tam le piše webinar naslednji četrtek, kako zorganiziraš sebi privlačno vizijo. To vizijo se lahko učite na tem webinarju pisati za sebe ali za svoje podjetje, za svojo skupino, za svojo družino. Nima veze. Se pravi, vizija je nekaj, kar nas motivira, združuje, povezuje in pelje naprej v življenju. Ok, tako da vas vabim, da se prijavite na ta webinar in boste videli veliko koristnega, boste zase dobili. Ok, tako da vprašanje je, kaj pa se zgodi, če odnose zapustimo, kako pa ostati v nekih dobrih odnosih? To je pa hvaležnost. Vedno rabimo biti hvaležni, ne glede, tudi če je odnos razpadel, tudi če nekdo ni delal, kar bi mogel, pa gre, vsaj majhen naredil, kar je bilo dobrega. In če zmoremo videti v ljudeh tisto, kar je dobro, bomo lahko vedno hvaležni, tudi če je nekdo nekaj malega prispeval. In mogoče smo z njim ali pa v neki službi ali pa v nekem drugem odnosu doživeli neke pomembne izkušnje. Mogoče smo se veliko naučili. Čeprav je bilo težko, čeprav je šlo nekaj narobe, smo se mogoče prav iz tega, kar je šlo narobe, nekaj naučili in smo lahko za to hvaležni. Hvaležnost je stvar percepcije. Vsako stvar na tem svetu lahko vidite, da ni v redu. Lahko vam nekdo prinese puding, pa rečeš, zakaj ni čokoladen, da je vanilijo, jaz tega ne maram. Če pa razumeš, da je nekdo ne odstopil en del svoje hrane te, in da je prinesel, si pa lahko hvaležen, čeprav mogoče ni ti tako. Hvaležen si za to, ker je na te pomislil, hvaležen si na to, ker je na tebi nekaj prinesel. Ne? Je treba, da si nehvaležen za to, kar en detajl tebi ne manjka. In cela stvar je v tem, kakšen filter imaš psihološki, kaj želiš pri drugih opaziti. Če imaš idejo, da so oni, da niso v redu, boš opazil tisti detajl, ki te zmot. Če imaš idejo, da so v redu, boš poiskal tisto, kar ti potrdi, da so ti ljudje v redu. To je cela zgodba našega življenja. Vsa naša percepcija se odvija na podlagi tega, kar razumeš, da so eni ljudje v redu ali niso v redu. No, tako da, toliko za danes. Se pravi, o hvaležnosti bomo jutri spregovorili. Jutri je tema vse, kar potrebuješ za spremembo. Seveda, že imaš, boste videli, bom pokazal, kaj so pravzaprav vaši notranji viri, moje podjetje Transformacija, razvoj človeških potencialov in 15 let že pomagamo ljudem poiskati potenciale, ampak te, ki so znotraj nas in so tudi največ vredni. In hvaležnost je en izmed njih. Hvaležnost je en od pomembnih znakov zdrave človeške osebnosti. En od pomembnih znakov nekoga, ki je v redu socializiran, ki se zna dobro ustrezno povezati z drugimi ljudmi, pa sodelovati in podobno. Tako da jutri več o tem. Torej, jutri vse, kar potrebuješ, že imaš. Če so vam te moje stvari všeč, vas vabim, dajte to podeliti, dajte povabiti še druge.
Seveda ste izredno, izredno vabljeni, da mi daste kakšen feedback, da mi napišete komentar, krasni so, rad jih imam, rad imam tudi vas. Super je, prijavite se na webinar, pa se vidimo jutri. Evo, lep dan vam želim in uspešno.